Svetovalnica. Lekarna Ljubljana. Zvesta vašemu zdravju. Lepo pozdravljeni v Pravnih zagatah. Z nami je odvetnica Mateja Maček. Pozdravljeni. Lep pozdrav. Tudi danes vprašanja, ki so povezana s pravom in naše poslušalce in poslušalke vznemirjajo. Nekaj smo jih dobili po pošti, nekaj pa seveda verjamem, da jih bomo slišali tudi po telefonu. Oddaja namreč poteka v živo, nič ena, 512 10 nič nič je studijska številka. Pa greva najprej kar k služnosti, in sicer je poslušalec napisal kar precej dolgo pismo, vendar pa na koncu vse skupaj združuje vprašanje, kaj lahko uživalec služnosti stori, če bi si rad pristop uredil po svoji podobi in standardu, pa mu lastnik zemljišča to omejuje oziroma postavlja nesprejemljive, v oklepaju piše, suženske poniževalne pogoje. Kakšna je sodna praksa v takih primerih? Gre torej za primer, da nekdo služnost ima, vendar pa bi jo rad, ne vem, asfaltiral, razširil, na nek način pripeljal do svoje lastnine, vendar mu ta lastnik, ki mu sicer služnost priznava, tega ne omogoča. Lastnik mu omogoča izvrševanje služnosti. Jaz zdaj pač nimam tukaj podatka, za kakšno služnost gre, ker dejansko, recimo, če se služnosti ustanavljajo z neko pogodbo ali pa če so pač določene tako zelo natančno z neko sodno odločbo ali drugo odločbo državnega organa, je tudi obseg služnosti natančno določen. Je obseg služnosti določen v smislu tega, da v bistvu se določi recimo tudi širina trase, ne? Ker tukaj ste omenil morebitno razširitev in tako naprej. Če je služnost ustanovljena za pogodbo in je s pogodbo tudi definirano, kolikšna širina je te trase, potem seveda tudi, če imetnik služnosti dobi avto, ki je pa širši recimo, a ne? Ali pa včasih, a veste, so bile služnosti upisane kot pravica voziti z voli in volovsko vprego, ne, danes je traktor širši in seveda to pomeni, ker se pač za kmetijsko obdelavo uporabljajo traktori, ne pa več živina, a ne, da je seveda tukaj avtomatično razširitev. Ni pa razširitev dovoljena v tem smislu, ker si je pač imetnik služnosti zamislil, da bi bilo pa njemu na ta način lažje izvrševati služnost. Pravilo stvarno pravnega zakonika je namreč tako, da je potrebno izvrševati služnost tako, da je služeča nepremičnina najmanj obremenjena in da se njeno stanje, njena substanca ne spreminja zaradi tega, ker se služnost izvršuje. Tako da tukaj je seveda stvar dogovora. Zdaj, jaz ne bi komentirala tehle zelo tendencioznih izrazov. No, takole pravi, no, če ne, lahko. Tendencioznih izrazov. Stvar je v tem, da pač služnost ima in lastnik služečega zemljišča je dolžan omogočati izvrševanje služnosti. Ne? Ampak tudi po makadamski cesti se da pripeljati, ne, tako kot po asfaltni. Ne? O tem se potem da debatirati. Zdaj, kakšna je pa sodna praksa, pa težko rečem, ker moram priznati, da takih primerov, kljub temu, da sem 30 let odvetnica, še nisem imela, da bi se nekdo pač pritoževal zato, ker mu lastnik služečega zemljišča recimo ne dovoli asfaltirati. Ne? Vsekakor pa seveda mora biti pa služnostna pot taka, da je mogoče pač služnost izvajati. Ampak, kot sem že rekla, po makadamu se da tudi pripeljati. Ne? Mislim, ni zdaj pač pogoj za izvrševanje služnosti, zato da je zadeva asfaltirana. A ne? Uh-huh. Recimo, kot tak primer. A ne? Tukaj le navaja recimo ne, poslušalec, da služnost le ne more, da uživalec služnosti ne more počenjati na tujem zemljišču, kar bi hotel. Po moji lastni laični presoji takšna pripomba cilja na problem z napačne strani, kajti razumeti jo je, da v praksi ali vsaj v večini primerov uživalci služnosti neosnovano, neupravičeno in sploh nelegitimno obremenjujejo
svobodno lastništvo zemljiškega lastnika. Sem jaz tega le moram reči, da zdaj teh stavkov pravzaprav ne zastopam najbolje, ker ne vem, kaj bi poslušalec zdaj s tem želel povedati. Služnost je stvarna pravica, da lahko imetnik lastnik druge nepremičnine, vsakokratni lastnik, govorimo o stvarni služnosti, vsakokratni lastnik gospodujoče nepremičnine uporablja služečo nepremičnino in je pač, če govorimo o poti, gre tukaj za hojo, služnost na pot je pravica hoje in vožen in je lahko pri služnostni poti tudi definirano, za kakšne vožnje gre in za kakšen namen gre. Ker recimo tukaj veliko krat se meša služnostna pravica, če je priposestovana, se priposestuje v obsegu. Kot je bil takrat, ne? Ne, kot se je izvrševala v času priposestovalne dobe. To recimo pomeni, da če je nekdo služnostno pravico priposestoval zato, ker je po neki trasi, po neki poti dostopal do svoje njive in je tam dejansko ta dostop izvrševal za izvajanje kmetijske dejavnosti, to ne pomeni, da ko bo ta njiva postala stavbno zemljišče, na katerem bi lahko postavil, ne vem, stanovansko sosesko, da bo po tej poti tudi že avtomatično stvarna služnost hoje in vožen za potrebe gradnje te sosedske in potem tudi za potrebe dostopa do teh hiš in pač skratka, služnost je bila pri posestovanju za kmetijsko uporabo, ne pa zato, ker bo potem nekoč nekaj drugega tam. Tukaj je treba biti zelo natančen, kaj je pri posestovanju. In kar se pa tiče samega obsega služnosti, je tudi s priposestovanjem ali pa z v bistvu aktom, ne bo to pogodba, ne bo to akt državnega organa, natančno določeno obseg te služnosti. Zato jaz tudi pogosto svetujem, ko se stranke dogovarjajo za ustanovitev služnosti, da si zelo jasno definirajo tudi medsebojne pravice in obveznosti. Če v služnostni pogodbi piše oziroma je tako dogovorjeno, da lastnik služečega zemljišča dovoli imetniku služnosti oziroma pač izvrševalcu služnostne pravice, da tudi vzdržuje to pot, potem jo seveda lahko vzdržuje. Če pa to ni posebej določeno, pa ni tukaj avtomatizma. Dobro, to je bil odgovor. Upam, da bo našemu poslušalcu zdaj more pa bolj seveda jasno, biti ne? Pot ja. Taka, da jo je mogoče uporabljati. Ne? Če bojo polmetrske udarne jame, prav gotovo je mogoče, da se to pač spravil tako stanje, da bo služnost mogoče izvrševati. Tako. Zdaj pa mislim, da je z nami en poslušalec in sicer gre za Janeza. Janez iz Tržiča, se slišimo? Ja. Kar povejte? Ja, dober dan. Dober Janez. Dan. Janez tukaj pred telefonom. Mene pa zanima. Tri hiše so kupile na zemljišču 1872. leta vodno pravico, da so se vodovod napeljale. Pa se je pa lastništvo te zemlje 1900 spremenil, 1948 so pa to nacionalizirala, ne? In je pač last države. In ni bilo nobenega problema. Zdaj nam je pa ministrstvo za vodne vire poslal, da moramo mi dobiti soglasje lastnika zemljišča, da imamo pač lahko še tam zajetje. In soglasje je upravlja s tem državni gozdovi in soglasje so dal. Sam so rekli, ko bomo pa dobili dovoljenje od ministrstva za vodne vire, moramo pa pogodbo podpisati. In zdaj mene zanima, kakšne so naše pravice, če se jo mesle nismo spremenili. A tista pogodba z 1872 še velja, a ne? Še velja, seveda velja, je pa res, da pri, ne vem na kakšen način je bila nacionalizacija izvedena, a ne? Ker v bistvu tam se vidi, ali so pač določene pravice ugasnile ali niso ugasnile. Ampak tudi, če bi ob samem leta 48, ob sami nacionalizaciji pravice ugasnile, ste jih vi že zdavnaj ponovno priposestovali, ne? Ker
lastninske pravice na družbeni lastnini oziroma na pač to, kar je bilo podržavljeno in je potem se transformiralo v družbeno lastnino, ni bilo mogoče priposestovati, možno pa je priposestovati služnosti. Tako da vi se morate sklicevati na to, da služnost imate, da je priposestovana, seveda pa ni slabo, ni slabo, da imate te stvari tudi pogodbeno urejeno s sedanjim zemljiškoknjižnim lastnikom oziroma pač dobro, država je zemljiškoknjižni lastnik, ampak pač s tistim državnim organom, ki gospodari s to nepremičnino. V redu, najlepša vam hvala. Prosim. Vsekakor pa služnost je in v bistvu vam nihče ne more na nek način zabraniti, da bi to se zgodilo. Zdi se mi pa, da verjetno, če so vam dali soglasje, to niti ne nameravajo, morajo imeti pa zadeve urejene. Najlepša vam hvala. Prosim. Lepo zdrav, Jane, srečno in nasvidenje. Ja, potem pa imamo še eno pismo, ki se tudi dotika služnosti. Hčerka je podrla nekakšno majhno leseno hiško, lopo za orodje in potem je po 2 letih iskala dovoljenje za zidavo, pa so ji takrat seveda povedali, da se mora od meje umakniti 4 metre, namreč ta lopa je bila očitno na meji. Problem pa je zdaj ta, ker je lastnik po pravni poti zdaj oduzel služnost, ki je potekala do te lope. In če bi ta lesena hiška, ugotavlja poslušalka, lopa še stala pa je več kot 50 let, bi bilo vse v redu, tako pa zdaj seveda je problem tudi z dovoljenjem za postavitev hiše. No, mislim, prva stvar, ki je treba vedeti, kar sem že povedala danes, ne? Ko priposestuješ neko služnost, jo priposestuješ v obsegu dejanskega izvrševanja služnosti. Ne vem, kako ne, še to bolj enostavno povem, kot sem prej povedala, že s to nivo oziroma... Če ni več hiše, ni več služnosti, ne? Ne, to ne. Če bi... Tukaj so nedvomno imeli služnost za dostop do te lesene lope, ki se ni uporabljala za stanovansko gradno, pač pa se je uporabljala za, ne vem, shranjevanje orodja in podobne zadeve. Ne? Ker v čem je smisel tega, tako da bi nekako morda poskušala razložiti? Če se neka služnost uporablja, recimo, kot je v tem konkretnem primeru, za dostop do neke lope, ki je stala sicer cik ob meji in se je dejansko v njej hranilo orodje, je gotovo se pod ta služnost izvrševala bistveno manj pogosto, kot pa če bi bil to stanovanski objekt, v katerega pač hodiš vsak dan, ne vem, 5-6, odvisno od števila oseb, ki v tej stavbi živi. In tudi, če gledamo, da vsak samo enkrat odide v doma in samo enkrat pride domov, ne? Tem je smisel služnosti. Priposestvuješ služnost v obsegu dejanskega izvrševanja. In nedvomno je tukaj bila služnost dostopa do te lesene hiške ali karkoli že lope, ki so jo imeli kot pomožen kmetijski objekt, kot bi recimo najbrž geodetska uprava, se upravičujem, to okarakterizirala objekta, ne? Tukaj gre zdaj za popolnoma nekaj drugega. Gre za ureditev dostopa do bodoče novogradnje. Prva stvar, ki me žalosti, je to, da si investitor te novogradnje ni pozanimal oziroma se ni dogovoril z mejašem o teh odmikih. Mislim, da pa danes v Sloveniji že težko rečemo, da koga ni, ki ne bi vedel, da je potrebno pri gradnji imeti ustrezne odmike, prostorski akti občine te odmike definirajo, zelo pogosto je ravno 4 metre in da brez soglasja soseda ne moreš se približati meji. Druga stvar pa je, da seveda moraš imeti danes, zato da pridobiš gradbeno dovoljenje, tudi urejene služnosti, tako dostopa kot tudi za komunalne vode. To se zdaj zahteva in te služnosti morajo biti upisane v zemljiško knjigo. In tukaj je nastopila težava. Ne, da so porušili objekt, ampak preden so se lotili tega, bi se morali v bistvu ustrezno pozanimati in se tudi zavedati vseh teh v bistvu zahtev, ki so potrebne, kadar se gradi na nov objekt. Tukaj ne gre za nadomestno gradno. Ne? Tukaj gre za povsem nov objekt.
gre tudi za drugo namen. Prej je bil pomožen kmetijski objekt, sedaj gre za stanovansko stavbo. Jaz razumem, da so ljudje pač znemirjeni zaradi tega, razumem, ampak tukaj pač je vendarle potrebno vedeti, služnost je obremenitev in je poseg v lastninsko pravico tistega, ki je lastnik suzečega zemljišča in se ne more kar razširjati ta zadeva, ker dejansko lastnik služečega zemljišča je zaradi služnosti omejen. Ampak je treba pač služnost vedno izvajati, tako kot sem danes večkrat rekla, a ne, na način, da je nepremičnina, ki je služeča, čim manj obremenjena oziroma na način, da v bistvu je po domače rečeno lastnik tega zemljišča čim manj v bistvu prikrajšan v izvrševanju svoje lastninske pravice. Tako, gremo naprej k telefonom. Anica iz Kopra nas je poklicala. Anica, se slišimo? Ja, dobro dan. Dobro jutro, povejte. Ja, imela bi vprašanje. Zanič ste razlagala, da pač otroci so dolžni skrbeti za svoje starše in zanima me, kaj pa pri tistih primerih, ko eden od staršev ni plačeval za svoje otroke oziroma je pod prisilo potem nekaj let plačeval in je tudi fizično z njimi obračunaval, po njem niso nič dobili. Ali so ti otroci dolžni plačevati dom za njega oziroma kako se to uredi? Edina izjema, da otroci niso dolžni prispevati pri življenju svojih staršev, je, če to seveda njihovo premožensko stanje dopušča, je, da je starš bil tisti, ki otrok ni preživljal. Zdaj, če je plačeval preživnino, tudi na način, kot ste rekla, prisilno, torej v nekih izvršilnih... Ma ne ves čas. Če ni ves čas plačeval preživnino, potem seveda, če se to dokaže, Centru socialno delo, da preživninske obveznosti, preživninski zavezanec, torej ta starš ni izvrševal, potem tudi odpade obveznost otroka, da prispeva k preživljanju takega starša. Pa tudi ta stvar je še morda, ki jo zadnjič nisem povedala, pa je tudi, da seveda so otroci dolžni preživljati starše največ toliko časa, kot so starši preživljali njih, ne? Tako, čeprav to ponavadi redko pride. Merimo čisti in redko pride upoštev, ampak tako. Je pa gotovo res tisti starš, ki ni izvrševal svoje preživninske obveznosti, tudi ne more zahtevati in tudi država ne more naložiti takemu otroku, da je dolžen prispevati k preživljanju starša oziroma prispevati k plačevanju domske oskrbe. Ampak je pa treba to dokazati. Ne? Ni dovolj, to je treba pol z listinami, tako da to je vedno potem smiselno, to se večkrat dogaja, da pač kakšen od staršev, potem ko se starša razideta, ne plačuje preživnine, da so težave pri izterjavi preživnine, da je recimo popolnoma jasno, da je recimo danes imamo lažje to dokazujemo, če je v bistvu preživninski sklad bil tisti, ki je potem plačeval ta in da tudi preživninski sklad ni imel možnosti izterjati od preživninskega zavezanca tisto, kar je pač otroku dal že kar sam, v takem primeru seveda ta obveznost odpade. Tako da, gospa, hvala za to vprašanje. Ja, in ti dokumenti so trajni, tako da se da to dobiti. Ja, ne, tisti, ki je, zdaj ponavadi je to tisti starš, pri katerem otrok živi, ne, ali pa potem, ko je otrok star 18 let, otrok sam, te dokumente moraš imeti sam spravljene. Ne. Aha, tako. Ja, mislim, na sodišču, na sodišču so spisi seveda arhivirani, če pač je neka, recimo, izterjava preživnine in da tudi izvršilni postopek neuspešen, ne? To se da dobiti iz sodnega arhiva, a ne, ostale listine se pa pač je zelo dobro, da so te stvari pač nekako dokumentirane. Recimo pogosto se v preteklosti sploh so centri za socialno delo imeli seznanjeni s tako situacijo. In imajo neko mapo, ne?
Zdaj, to se tudi ne hrani trajno, ne? Tukaj je pač na strani otroka oziroma dokler je otrok mladoleten, tistega starša, pri katerem otrok živi in mu je bil zaupan v varstvo in vzgojo, da v bistvu ti listi ne ohrani. Ne? Še eno vprašanje bi imela, kaj pa če je ta starš z njem tudi fizično obračunaval, da ima on zdaj mogoče kakšne manjše posledice od tega? Ja, to bi bilo pa takrat, lejte, če so take le fizično obračunavanja, to nedvomno gre za kaznivo dejanje in dejansko, če so bili postopki, a veste, za nazaj zdi dokazovati, kaj je bilo in kaj ni bilo, takrat je treba, vedno je treba, ob vsakem takem nasilju je potrebno reagirati in recimo, da nekdo fizično obračunava s svojim otrokom, tako da ima ta še kot odrasla oseba neke posledice, potem je šlo to za tako obliko nasilja, da bi bilo absolutno potrebno pač tudi na ta način poseči. Ne. To je težko, ni pa to posebej opredeljeno v zakonu. No. Tako, dobro. Hvala lepa. Hvala. Prosim. Anica, lep pozdrav in srečno. Z možem imava 3 otroke, piše poslušalka Marija. Skupaj sva ustvarila, kar imava, toda vse je napisano name. Zanima me, kako je najbolj enostavno urediti, da predava to otrokom. Glavni dedič je sin, ki naj bi skrbel po potrebi za naju. Imava vsak svojo pokojnino, toda ta ne bo zadoščala, če bo potrebno iti v dom za starejše. Hčerki sta že dobili vsaka svoj delež in se s tem strinjata. Zanima me, ali je dovolj, da jaz napišemo poroka in jo vsi podpišemo, da se strinjamo, ali je potrebno to urediti kako drugače, da ne bi potem prišlo do kakšnih nesporazumov. Zanima me še to, ali lahko sin oziroma brat prepiše svojo parcelo sestri, ali jo lahko podari, ali morata narediti kupoprodajno pogodbo. Zdaj, če začnemo pri prvem vprašanju, ali je dovolj, da gospa naredi poroko, glede na to, kar je gospa opisala, bi jaz absolutno svetovala, da ne gre za poroko, ker poroka je enostranska izjava volje in nikakor na poroko podpisi dedičev ne sodijo. Ne? Poroka je enostranska izjava volje in če je nek sporazum, kar nakazuje to, da bi se na oporoko ostali podpisali oziroma dali soglasje k tej oporoki, moram povedati, da ta oporoka pravzaprav lahko reši situacijo, lahko jo pa samo zakomplicira, ker dejstvo je, da če je soglasje vseh pač upletenih, je potem bolj primerno, da se sklene neka ustrezna pogodba. To je zdaj lahko izročilna pogodba, zlasti ob tem, da je očitno... Očitno je, da je v bistvu, da sta hčerki že dedno odpravljeni in da v bistvu soglašata s tem, da v bistvu nepremično premoženje in premoženje staršev pač pride njenega brata na sina naše poslušalke. In v takem primeru je z sklenitvijo izročilne pogodbe enkrat za vselej pač rešen prenos. Hkrati je pa lahko kombinacija pogodbe v smislu tega, da vsebuje izročilna pogodba tudi obveznosti, ki jih prevzemnik, ki od izročevalke prejme pač premoženje, obveznosti, ki jih je dolžan izpolnjevati oziroma zagotavljati svojim staršem take in take storitve. To pomeni doplačevanje domske oskrbe, pomoč oskrba in podobne zadeve, dokler oseba živi doma. In to je mogoče, jaz bi v tem konkretnem primeru nedvomno svetovala najbolj sklenitev izročilne pogodbe. Na ta način moram pa opozoriti seveda gospod sin postane lastnik takoj in naša poslušalka ni več lastnica. Ni več lastnica tega nepremičnega premoženja oziroma premoženja, ki bi bilo predmet take pogodbe. Morda tukaj lahko pomirim, za izročilno pogodbo se poleg obveznosti, ki jih sin mora izvrševati
oziroma zagotavljati, kaj mora zagotavljati staršem in se to upiše kot stvarno breme, je mogoče dogovoriti tudi prepoved odtujitve in obremenitve za časa obeh staršev, torej in poslušalke, ki je formalno zemljiškoknjižna lastnica vsega, kot tudi njenega moža, torej očeta prevzemnika. Prav tako je mogoče v korist obeh ustanoviti osebno služnost užitka, rabe ali kaj podobnega stanovanja, tako da so te zadeve tudi upisane v zemljiško knjigo in da se v bistvu starša, pravzaprav da tako rečem, zakonca, ki bosta s tem prenesla na enega od otrok svoje premoženje, tudi ustrezno zavarujeta. Ne? Tako da prav pa je, da se potem v taki pogodbi tudi napiše, da je, da sta hčerki že dedno odpravljeni oziroma da sta v bistvu prijeli vse. Druga možnost pa je, da se obeh hčerki odpovesta dedovanju po obeh starših, to se sklene s posebnim sporazumom, ki ga vsaka hči sklepa z vsakim od staršev, in se v bistvu odpovesta hčerki dedovanju, kar pomeni, da je potem itak edini dedič sin, oziroma da v bistvu tudi gospa, da tudi mož se odpove dedovanju po ženi, oziroma da v bistvu uredi gospa v takem primeru, potem pa lahko tudi z oporokom. Ampak jaz vsekakor za to, da je tudi definirana ta obveznost, a veste, ker oporoka učinkuje šele, ko oporočitelj umre. In zato je zelo nesmiselno, kar pa pogosto vidimo, da nekdo napiše, zapuščam temu in temu, ki pa je dolžan mene voziti zdravniku, poskrbeti meni to. Ja, to sodi v neko pogodbo. V oporoki lahko mi definiramo, katere obveznosti ima dedič po smrti. Da je dolžan poskrbeti za plačilo pogreba, da je dolžan skrbeti za grob, da je dolžan plačati gregorijanske maše, da je dolžan plačevati za maše ob obletnicah. To so stvari, ki se lahko določijo v oporoki. Nikakor pa ni smiselno v oporoki pisati, kaj mora nekdo delati za časa življenja oporočitelja, tako da to je pa tematika, ki naj bi se urejala pač v pogodbah. Kar se pa tiče drugega dela tega vprašanja, ali sin, brat prepiše svojo parcelo sestri, seveda jo lahko prepiše. Če jo bo podaril, bo pač ustrezno visok davek, zato ker če brat podari sestri, sestra je njegova dedinja drugega dednega reda in imamo pač obdavčitev, če podarijo starši otroku, ni obdavčitve. Če pa že otroci staršem pa že je, enaka kot če brat podari sestri in je tukaj pač višina davka, ker gre za progresivno lestvico, odvisna in je od 5% navzgor. Če pa jo proda sestri, je pa seveda jo lahko proda, tako kot lahko proda komorkoli. V takem primeru je pa potrebno plačati davek na promet za nepremičninami, ki pa je 2%. Opozarjam pa še tudi na to, da pač odvisno od tega, koliko časa je tisti, ki odtujuje lastnik, potrebno tudi računati na morebitni davek od kapitalskega dobička, kot rečemo tako po domače, v resnici gre za dohodnino iz dobička iz kapitala pri odsvojitvi nepremičnine. Skratka, vse se da urediti. Samo... Absolutno, če so ljudje dogovorjeni, je prav in zelo pohvalno, da se dogovorijo, ker s tem potem rešijo marsikatere težave, ki bi se morda kasneje lahko pojavile. In to vidimo, recimo smo videli tudi na začetku oddaje, recimo ob vseh teh služnostih, ki so nas recimo vedno je, zaposlovale. Ko se sklepajo kakršnekoli pogodbe, je res prav, da se ljudje pomenijo in da se dogovorijo, kaj je res tisto in da je tudi zelo jasno zapisano, tako da ena in druga pogodbena stran ve, kaj so njegove pravice in kaj so njegove obveznosti.
Tako, drage poslušalke in dragi poslušalci, to so bile današnje pravne zagate z odvetnico Matejo Maček. Tudi danes boste lahko, seveda, če ste oddajo zamudili, poslušali preko audio arhiva oziroma nam sporočili vaše vprašanje za prihodnjo oddajo na svetovalnica@ognisce.si za pravne zagate. Do prihodnič, to bo 21. februarja, pa seveda želim vse dobro in srečno. Srečno. Svetovalnica. LL Viva. Specializirana prodajalna z medicinskimi pripomočki. LL Viva.